Slovenia? Why not a small country? Perhaps small countries in some situations could have more success. We have no special interest in Sudan. We have no geopolitical strategies there. حالة مجاعة ولا حالة وبائيات ولا حالة وفيات خاصة في الأطفال. الحاجة الثانية رفض قاطع لتحويل مهمة القوات الأفريقية في دارفور إلى قوات أممية. Film je ena šokantna, pretresljiva zgodba o dogajanjih v Darfurju, ki je v Evropi, v Evropski uniji seveda ne poznamo. Ne. In zato je to je v bistvu največja vrednost tega filma, prizadevan Toma Križnarja in drugih, ki so mu pomagali, da bi resnico o Darfurju približali Evropi. Kamor tako sukov, da boš vse videla, kaj se bo dogajalo. Jaz vidim Darfur kot žrtvenik, na katerem celo človeštvo žrtvuje. Ali pa kot mozol, skozi katerega se čisti loj vsega telesa človeštva. Vsi vemo zanj, vsi dopuščamo, da se še naprej dogaja. Že četrto leto, peto leto se dogaja. Prej se je 21 let dogajalo na jugu Sudana. 7, 9, 12 let v Nubskih gorah, pa so mediji držali slepe oči, pa so politiki bili tiho. In hkrati tako deleč od ljudi in bliz bogov ali pa vesolja, kakor češ. Bi lahko naredili senatori za tiste politike, ki zdaj ne naredijo nič spodaj, da se bojo tlegor lahko skrili, da jih publika ne bo linčala. Ko se bo enkrat vse ozaveslo, kako malomarn, kako ignorant smo se odnašali. الشمس بالغة قالها لو ربي هذا أكبر فلما أولت آل يا قوم إني رأيكم همات Vsi vemo te probleme, vsi poznamo, da gre svet k koncu. Ne nas še ti spominati, pust nas uživati še teh par petkov, tako večina mojih prijateljev misle. In zato se bojim, da je narejen preveč odkrito, preveč direktno in da se ga bodo ljudje bali in izogibali. Hkrati pa, Madonna, čutim okrog sebe ljudi, ki so radoveden, ki kaj dalje ne več gledate na internetu. Teorije zarot ne več gledate, ne več spremljate poročila o dogajanjih v Združenih državah, o velikih prevarah, ki so se zgodile. In zato upam, no, da bo danes film pojasnil tisto, kar je tam v teoriji, tukaj v praksi. Na žalost smo dobili kot nek odgovor, pravzaprav vedno neko previdno, odklonilno stališče, pa tudi eksplicitno opozorilo, naj se raje ne vmešavamo v mirovni proces na Budži. Združene države Amerike so nam poslale celo v obliki formalne note opozorilo, da naša pobuda v Darfurju ni zaželjena. Afrika je zdaj, tako kot Amerika pred 200 leti, ko so iztrebljali Indijance. Zdaj so črni Afričani na vrsti. A ne? Za Indijance nam je vsem žal danes. Ne? To se pravi, nam mora biti zdaj tudi že jasno, da moramo ukrepati, da ne bomo dobili sovraštva vsega tretjega sveta nad sabo in da na koncu ne bo naš imperij propadil, tako kot je rimski. Niso ga uničili barbari na mejah, ampak dekadenca znotraj ni bilo več vrednot. Tragedija tega današnjega sveta je seveda v tem, da je takih Darfurjev v svetu mnogo. Ne? Eno podobno zgodbo imamo tudi v Evropi, to je Čečenija. Ne? Zdaj, ker čečensko zgodbo zelo dobro poznam, mislim, da bi bilo treba nekaj podobnega narediti tudi o tragediji v Čečeniji. Darfur, gora davnega raja, dokam, dokdaj.
še traja. Zakaj so naftne vrtine vredne več od človeške bližine?